In gremo naprej na srednji multimedijski zaslon, tukaj. Tokrat se novem lohu pozdravljam sam, za mano je avto, ki sem si ga z Andražem res že dolg cajta želela, pa tudi sva ga ful cajta čakala, da je prišel na trh. Najbrž uhibate oziroma najbrž vam je že jasno, kaj je tam za mano, kjera siva puščica se tam skriva. Ja, tole je v bistvu golfov španski bletran s takim bolj temperamentnim karakterjem in sicer novi Leon četrte generacije, pa ta ni navaden. No pa zdaj, če pa gledamo v bistvu, v čem se razlikujo tiste prejšnje generacije, jaz lahko rečem, da v bistvu praktično vsem je še bolj tako agresiven, še bolj aerodinamičen, linije so bolj prefinjene, tudi tale hauba spredje boste videli, da je tako bolj zaokrožena, nima tistih ravnih odrizanih linij, tako da tale on se je res ful spremenil. Pa da ne bom prekinil neke rutine, ki temo oba z Andražem, bom tudi jaz začel s prednjim delom, kjer v bistvu najprej padejo oči tile polni ledger ometi, ki so take agresivne, res dinamične linije, pol tile mini zračnike oziroma tale športni pridih je v kozmo grej barvi, isto je s tistim robom okrog mreže, pa še ogledala so te barvi, tako da v bistvu res tako poživijo avto. Ok, se priznam, če bi bila barva avta taka bolj svetlejša ali pa tudi trdeča, bi tile športni dodatki prišli lih do malo večjega izraza. Je pa še ena stvar, ki bi tukaj pohvalil, tudi pri Seatu se tile senzorčke skrili v tale spodn plastičen del in niso več na barvanem delu odbijača, tako da ful dober. Pri stranskem profilu so tudi zbrali res take lepe linije, tele 18 palčna platišča, tudi ful paše k temu avtu, pa tam na prtlažnjku, ko vidite, ima taka malo strehca, pejmo pa gled bliži. V prtlažnjku oziroma tik pod zadnjim brisavcem je taka strehca, če vidite tale sredinski del prtlažnjka je tak malo noter pomaknen, kar je precej zanimivo, tega do zdaj ni bilo pri Leonu. Pa če že govorimo o stvarih, ki je prejšnji Leon njemu, se moram nujno ostaviti pri teh zadnjih lučih, ki se v bistvu raztezajo čez cel prtlažnjk, pa še svetijo. Pa ja, to je pa moja meni najljubša stvar tega novega Leona. Tole na cest zgleda res noro. Zdaj, kar se pa tiče teh fake zaključkov iz pušnih cevi, jaz mislim, da se bomo mogli na to navaditi, da pač avti bodo taki prihajali ven, tiste ta prave bodo najbrž imeli, sem še tisti bolj športni nabriti, ki je Cupra. Pa mogoče sem prej pozabil, men tale Leon je v paketu FR, se pravi tisti res ta športni, ta prav. Pa če vidite tam pod Seat logotipom oziroma znakom za odpiret prtlažnik, je tudi nov napis. Zdaj pa mislim, da je caj, da gremo pa gledati še notranjost, kjer se pa tudi res take korenite spremembe, kad jih prej nismo bili navajeni. Zdaj notranjost tega novega Leona je res polno digitalizirana, tukaj ima voznik svoj zaslon, potnik ima svoj zaslon, tako da res nim benimo več dolg čas. Zdaj, če gremo kar tukaj, se pravi vidimo tale nov volan, ki ima res tako lepo perforirano usnje. Na levi strani se upravlja v bistvu radarski tempomat, glasnost, razdalja med tem vozilom pa med sprednjim vozilom. Na desni strani pa lahko upravljaš se prav vse, kar je na tem zaslonu. Imaš različne poglede. Meni sicer tale najbolj všeč, ki imaš tako razdaljeno s temi poševnimi črtami. Na eni strani imaš se prav ovožni, doseg, poraba, temperatura, olja, vode, vse tako, na sredini imaš navigacijo, ker pač lahko približeš, kjer ti v bistvu pol kaže pot, na desni stran pa ali imaš radio, ali se pravi tale multimedijski priključk, ali pa upravljaš se pravi za klicanje, za telefon in vse take stvari, spode imaš pa se pravi tisti standardne, se pravi digitalna hitrost, pa imaš pa še one standardne poglede, se pravi, ker ti v bistvu vrne tale analogni sistem, imaš take okrogle, pa na sredini navigacije, tukaj je res milijon opcij. Zdaj, če se premaknemo na tale srednji multimedijski zaslon, imaš tukaj še več nastavitev kot pri vozniku, se pa lahko gledaš vse od navigacije, klimatizacije, kam gre zrak, pač res, tukaj imaš milijon opcij, pol imaš še med temi tremi, lahko zbiraš še naprej pa nazaj, imaš nastavitve vozila, vozni profili, se pravi Eco, Normal, Sport pa Individual. Kaj se v teh profilih naredi? Tu se v bistvu spremeni tale odzivnost motorja, odzivnost stopalke za plin pa odzivnost volana. Tako da tukaj je kar luštno, pa še pri temu športnemu načinu ti lih malo tako umetno doda zvok, tako da je ful dober. Kar sem še opazil je, da se moraš na tale sistem res malo navaditi, tako kot pri Golfu, tudi pri Seat Leonu. Je boljš, če se vsede še ne pa ure noter v avto na parkirišču, griš lepo skozi funkcije,
jih je res, res jih je ogromno. Pa tukaj se pravi na tem osrednjem zaslonu, kjer se nastavitve vozila, lahko izklopiš tale lane assist, da ti pri kakšni bolj dinamični vožnji skozi ovinke ne pomaga obračati volana. Tale sistem start stop isto tukaj izklopljaš. Se pravi res, vse se da izklopite, minus pa je tale, recimo če izklopite lane assist, se vam bo na tem centralnem oziroma voznikom digitalnem zaslonu izpisal klicaj, tako da je tisto pa pol v bistvu svet ves čas vožnje, kar pa je rahlo moteče. Če se pomaknemo lih malo nižji, vidimo, da tale nima ročnega menjalnika, ampak je avtomatski DSG menjalnik. Sprememba od prejšnjega je tale, da je tale change by wire, kar pomeni, da nima več tiste mehanske povezave med ročico in menjalnikom, ampak vse deluje elektronsko. Celotni izgled kabine je tak ful minimalističen, minimalno število humbov, vse je tak na ta pravem mestu in pokaj vidiš še tale kombinacija avtomatskega menjalnika, si rečeš, wow, to je pač res, res lepo zgleda. Spremenili so tudi tale armaturna ploščo, se pravi, tele zračnike so pomaknili pod tale multimedijski zaslon, tukaj vidimo tale kot brušen aluminij, ki se v bistvu lepo nadaljuje po celi širini vozila. Pa imamo tukaj tak malo mehno poličko, se pravi, da prije še malo višji, tam v tistem sprednjem delu imaš pa LED osvetlitev oziroma mentalno osvetlitev, kaj lahko pa tudi nastavljaš, se pravi prek tega zaslona, se malo da najdem, in imaš spet milijon opcij, se pravi hladno, umirjeno, aktivno, wellness, toplo, pa spet po lastnih željah lahko nastaviš tudi na individual, se pravi, da se ti prilagajajo te barve, tako da je res, tale leon je tako, kot je na vesoljska ladja. Zdaj, če sem že govoril prej o asistenčnih sistemih, ta ima res milijon, ima radarski tempomat, parkirno kamero, parkirne senzore spredaj, zadaj, pomaga ti, ima še tale blind spot assist, kar pomeni, da če vozilo pripelje zraven tebe v tale mrtvi kot, se bo tukaj na tem delu, se pravi, kjer je že prej ambientalna osvetlitev čez celo tole stranico, se bo v tem delu prihala taka oranžna lučka. To so res dobro se spomnili, da so pač vključili krvo mentalno osvetlitev, da ni nekaj, da ni posebi, ali da bi bila tukaj lučka ali pa na ogledalo, tako da res tak zanimiv feature je. Pa glede na to, da je pametna doba res v razcvetu, tudi tukaj gre v koraku s časom, poleg vseh teh digitalnih zaslonov, imaš tukaj še tale v bistvu polička za polnjenje, brezžično polnjenje telefona, spet ne razumem lih, zakaj so spet šli v tale USB-C priključke, ki jih je pač spredaj dva pa zadaj dva, ampak nismo še vsi tam, da bi imeli tele USB-C priključke, ampak nas je pa moja večina še zmeri na navadnih USB, tako da za ta primer rabiš kakšne adapterje. To bi bilo fajn, ali pa da bi bilo vsaj malo deljeno, da bi bil navaden pa USB-C, to bi mislim tudi šlo. Ok, pa prednerimo do same vožnje, je treba povedati tudi o materijalih, da se jih tukaj še manj nadgradilo od prejšnjega, že pri prejšnjem res niso bili več slabi, leon je v bistvu praktično kot en holfratov, ni neč kaj bolj zadej, tako kot je bilo včasih. Vsi materijali, recimo tale mehkno tip, tale centralni armaturna plošča, tukaj vidimo tale brušen aluminij, kot sem že prej povedal, tele obrobe zračnikov so lepe, sicer plastične, ampak še zmeri ful lepo pašajo avtu. Ob stranih je tudi usne, tako da tukaj leon, pri leonu res niso šparali več. Pa vse pohvale tudi za sedeže, lepo tak lep bočni oprijem, ledveni oprijem, res poskrbijo za tisto ta pravo športno vzdušje. Tudi tele vzorčke, ki so tako lih malo kareresti oziroma taki bolj diamantni oziroma trikotniki, res lepo poživijo samo na trani avta. Pa da ni vse sem lepo, tudi dosti športni so. Na tale nova ročica avtomatskega menjalnika se res človek hitro navadi, ampak če ste eden tistih, ki vam tu še zmeri napaše, imate tukaj še zmeri tele prestavne uhlje oziroma prestavne ročice ob volanu, kjer je tale stik med voznikom pa vozilom še zmeri malo boljši, da mu ti daš videti, kdaj gre da v nižji prestava, kdaj višji, kdaj riš koha recimo prehtivati, zato je res dober. Pa tale motor, teh 150 konjev, je res toliko fajn pružnih, toliko fajn skoč. Jaz sem bil na začetku kar presenečen, kaj res, kaj taha nisem pričakal. Ja, itak, tukaj gre zahvala avtomatskemu menjalniku, ki naredi res izvrstno nalogo. Me je pa še nekaj lih ima bolj presenetil, kot se pravi tale odzivnost motorja, moč motorja. Tu je pa tale radarski tempomat, pa vsa ta pametna tehnologija, kamera za prepoznavanje znakov, za prepoznavanje omejitev, naselja. Jaz kaj taha še nisem doživel.
korekcije. Prav, če daš ti recimo na tempomat, tudi izven nasilja, da daš recimo 90, pa imaš taka malo bela ovinkasta cesta, ti avto tu prebere, jaz predvidevam, da je iz navigacije, ker pač drži ni varianta, da bi on to zidil, da se bližaš nekomu ovinku in ti pač napiše, se pravi na tem centralnem vozniku in zaslonu ti napiše, da se bliža ovinek, da je nekako priporočena hitrost recimo 80 ali pa 75 km na uro in ti avto samodejno uravna hitrost na tisto priporočeno. To je res neverjetno, pa tak dober deluje, pa ni, da bi pretiralo, se pravi recimo, da ti pol pa zmanjša na 50, pa je ovink blag. Tukaj še kar dobro prebere in te tak še zmirite, čisto redu te pile skozi ovink, res. Prvozni dinamik je pa tak. Jaz mislim, da se pile še malenkostno boljš, kot ta prejšnji Leon. Fora paket je najbrž za vse take mlade ali pa vse tiste, kar radi bolj dinamično odpile, ta prava izbira. Imaš opcije tudi tega DCC, se pravi tega nastavljivega podvozja, ki se ti prilagaja v skladu s temi voznimi profili. Ta sicer tega nima, ampak jaz mislim, da ti se sploh ne rabiš, ker se že tale osnovn fora ful dober pil. Pa da ne bom govoril samo o športnosti, pa dinamičnosti, pa temperamentnosti, jaz mi uporaba iz Izole do Iderje, mislim, da je kar zavedljiva. 4,8 litra na 100 km, pa čest pri taki normalni vožnji, se pa kaj da imam zmeri tudi s svojim avtom. Wow, res. Ker se enkrat usedeš v tak avto, ki ima tukaj njih sistemov, tukaj njih novosti, se pač res bajiš, da škaj pa zavu. In isto je pri meni. Tukaj bi lahko še zmeri, po mojem, hajmo en teden, pa bi še vsak dan bi najdel kakšno nova funkcija, kakšno nova zanimivost, ka tale Leonček jih kar dobro skriva. A ja, pa Leonu bi naredil ful velika krivica, če ne bi pokazal teh zadnjih luči v večernih urah. Res ima luštni svetlobni podpis, pa tam vidite pri sprednjih vratih je še tak svetlobni pozdrav. Hola! No pa te lučke se tudi v notranjosti nadaljuje, te, ki sem že bil prej, kaj je bil še dan, da ima ambientalna svetlitev, zdaj je taka noštima na bel velne zelena umirjena barva, lahko imate pa še rdeča, modra, rumena, pač kar čete si lahko date, pa tudi svetilno si lahko naštelite, tak res je hudo. No, tudi tale vlog je prišel v koncu. Pri setu so res naredili en hud Leon 4. generacije. Tisti, ki če niste lajkali ali pa subscribali, naj in kaj še čakate. Dejte pa se vidimo v naslednjem vlogu.